Vinski vodnik je zbirka najboljših slovenskih vin. Je eden in edini v Sloveniji. Najdete ga na portalu ovinu.si. V Vinskem vodniku 2016 imamo 90 vinarjev in 480 vin. Ko kliknete Vinski vodnik, se vam odpre iskalnik, s pomočjo katerega iščete med vsemi vključenimi viri. Imate možnost Vinar, pri kateri izberete posameznega vinarja. Iskalnik pa vam bo prikazal opise vseh njegovih vin v vodniku. Vina lahko iščete tudi po sorti, vinorodnem okolišu, letniku, stilu, barvi, telesu in sladkorni stopnji. Vsak vinoljub bi si moral Vinski vodnik ogledati, ker najde vse podatke, ki ga zanimajo na enem mestu. Spoznal bo vinarje, ki ga zanimajo, in spoznal nove, za katere še ne ve, da obstajajo. Spoznal bo njihova vina, kako vina pridelujejo in konkretno bo dobil informacijo za vsako posamezno vino, opis tega vina, opise je pa delal vinski strokovnjak in ustanovitelj šole Belvini Robert Gorjak. V opisu posameznega vina boste med drugim izvedeli, ali je vino primerno za staranje, kakšna je alkoholna stopnja, kako je bilo pridelano in zorjeno, ter kakšna je pričakovana cena. Bistvena stvar, zakaj je nastal Vinski vodnik, pa je, da lahko bralci oziroma vinoljubi spoznajo to ogromno število dobrih slovenskih vinarjev. Ni samo 10 v Brdih, ampak dejansko več 100 in se je res težko odločiti, katero vino kupiti, ker je ogromno število izrednih. Obiščite portal ovinu.si.